Priprava strategije je nujna. Izobraževalni sistem je pozabil, da se rojevamo in da se staramo, pravi Ana Bilbija. Po mojem prepričanju je treba v sistemu izobraževanja ugraditi, da so to normalne zadeve, ne iz tega delati znanost in da bodo naši vnuki vedeli, da je treba v prvi vrsti poskrbeti za starejše. Tako kot smo bili mi dolžni poskrbeti za naše starše, zatrjuje Bilbija. To je nujno potrebno in tak predlog seveda tudi pozdravljam, kajti medgeneracijsko sodelovanje in sožitje je ves čas potrebno, da gojimo, da se seveda naši otroci zavedajo, da so del tistega, kar je sedaj že v letih. Pomanjkljivo urejeno področje dolgotrajne oskrbe se kaže tudi v predpisovanju vseh podrobnosti, ki jih je treba izpolnjevati, če želiš skrbeti za ostarelega. Zato so potrebna znanja, iz lastnih izkušenj pove Bilbija. Ni potreba iz tega narediti neko silno izobraževanje, da odbija že vnaprej. Stvari je treba kolikor se le da poenostaviti. Prioritetno reševanje tega področja je zapisano v koalicijski pogodbi. Vlada in poslanci pa ga bodo reševali v paketu s pokojninsko in zdravstveno zakonodajo. Pri pripravi pa so bistvene tudi pripombe upokojencev, se strinja Gril. Morajo biti njihove pripombe, v kar verjamem, argumentirane, predvsem na podlagi izkušenj, ki jih oni največ imajo in seveda tukaj upoštevati, s tem, da pa je le potrebno biti realen, da je lahko to področje urejeno predvsem v skladu z finančnimi možnosti države. Po napovedih Grila naj bi poslanci ta paket na mize dobili konec tega ali v začetku prihodnjega leta.